V Domžalah je potekal dvoboj dna Radomlje, so pričakali nogometaše Gorice. Odpisane Radomlje proti Goričanom, ki nekoliko bolj rabijo točke. Tokrat pa je tekmo bolje pričela domača ekipa, ki je bila dobro razpoložena. Tole je že akcija vrhunca, ki je pregraval skozi goriško obrambo in streljal, na koncu pa za las zgrešil gostujoča vrata. V naslednji akciji priložnost za Goričane, Eleke je potegnil in zadev le zunanji del mreže. Potem pa nova akcija za domače nogometaše, povratna žoga za Tajinoviča, prava bomba in odlična obramba Sorčana. Še napad Radomlje, tokrat je poizkušal vrhunc in obramba vratarja Sorčana, na koncu pa prekršek nad gostujočim vratarjem. Ponovi odbiti žogi, še ena podaja pred vrata in skoraj avtogol Goričanov, nekaj sreče za goste. V zaključku prvega polčasa pa še strel Đurkoviča, to je bil izjemno močan in natančen strel, ampak izkazal se je vratar Sorčan, ki je imel dober prvi polčas. Drugi del in velika priložnost za Gorico, podal je Eleke, potem pa Žigon ni uspel spraviti žoge v mrežo. No, napad tudi za Radomlje, streljal je Goran Vuka, tokrat točno v gostujočega vratarja. Potem pa najlepši moment tekme, 73. minuta in pravi evrogol Anžeta Zorca, zares izjemno meril daleč in premagal gostujočega vratarja za 1-0. Do konca Goričani nevarnejši, imeli so nekaj obetavnih akcij, najprej streljal Martinovič po odbiti žogi za las čez gol. Na to pa še enkrat kombinacija sinje modrih, še enkrat povratna žoga in strel Martinoviča, ki je streljal daleč, ampak nov kot za goriške nogometaše. Tekma se je končala in zmaga za domače, ki so še vedno zadnji, ampak častna zmaga ob koncu letošnje sezone. Ja, dobro. Prvi gol je pomembna zmaga, seveda. Mislim, da smo bili danes boljši od Nove Gorice, pa da smo si zaslužili tole. Sigurno danes več od poraza se nismo zaslužili. Radomlje so bile v vseh segmentih igre boljše in te priložnosti čestitam za prigarano, tako rečem, zmago. Mi pa, ne vem, blokada v glavi, priprava na tekmo je bila v redu do tega trenutka, ko smo prišli na teren. Potem pa smo se sami videli, postali neprepoznavni in to je potrebovalo tudi današnjemu porazu.